April je mesec uspešnih zgodb o ljudeh, ki jim je uspelo. To je zdaj biznis, ne? Prej je bila to taka neka ljubezen. O priložnostih. Mislim, da so zelo, zelo lepi časi pred nami. Talentih. Neko stvar prvi na svetu narediti, ki še ni noben videl, ne? Pogumu. Ja, vse se da. Sanjah. Živim od nečesa, kar rada delam. Naj vas navdihnejo. Da ne samo sediš in gledaš, kaj vse ne štima, ampak si del te spremembe. Uspešne zgodbe aprila v oddaji Svet na kanalu A.